Za hip pozornost usmerimo k naši redni mesečni akciji Osebnost meseca za osebnost leta 2024 TV Vaš kanal. Osebnost septembra je postal inovator Nino Žičkar. Za nacionalna priznanja, ki so jih 10. septembra podelili na Dnevu inovativnosti 2024 na Brdu pri Kranju, so se iz Posavja potkovale 4 najvišje ocenjene inovacije. Med zlatimi inovatorji je že drugič bil samostojni podjetnik Nino Žičkar, ki je ustvaril športna sončna očala z dioptrijo. Gre za v bistvu edinstveno rešitev v svetovnem smislu, ker je dioptrija brušena po merah uporabnika v bistvu v športnih sončnih očalih brez teh vstavkov, insertov in izvrtin. Posavska gospodarska zbornica Krško je leto že 21-tič podelila priznanja najboljšim inovacijam v regiji.